Prehajamo na tretjo točko. Predlog odloka o uporabi sredstev proračunske rezerve za leto 2018 v prvi obravnavi. Predlog odloka je objavljen v gradivu številka 22, predlagatelj župan, poročevalci magister Matjaž Srša, Aleš Korjanc in Maja Sušnik. Besedo ima magister Matjaž Srša. Hvala za besedo. Tako kot vsako leto sprejemamo sredstva proračunske rezerve za najbolj nujne sanacije ali pa ukrepe v primeru naravnih ali drugih nesreč. V letošnjem letu predlagamo za 2018 sanacijo podora skal v Podstudentu v višini 100 tisoč evrov. Do podora na tem območju je prišlo v letu 2014 in izvedli so bili samo začasni ukrepi, se pravi nasipi. Sama sanacija bi zajemala lovilne ograje v dolžini 70 metrov in višine 4 metre, ki bi seveda preprečila podor skal v objekt sam, ki je tam neposredno na terenu, pa samo državno cesto. Vsa ostala sredstva iz proračunske rezerve ostanejo nerazporejena za nujne sanacije in ukrepe. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo v predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o uporabi sredstev proračunske rezerve za leto 2018 v prvi obravnavi. Glasujemo. Glasovanje poteka. Glasovalo je 23 svetnikov proti nihče za 23, torej je ta sklep sprejet in točka zaključena.